Fizika je veda za radovedne. Njen osrednji izziv je iskanje razlag za opis naravnih pojavov, od nevidnih procesov znotraj atomov do drastičnih dogodkov v globinah vesolja. Spoznanja, pridobljena z raziskavami na področju fizike, pa niso samo potešitev človeške radovednosti, ampak so tudi podlaga za delovanje številnih tehnoloških naprav, denimo mobilnih telefonov in pametnih hišnih pripomočkov ali pa različnih zapletenih medicinskih inštrumentov in lebdečih superhitrih vlakov. Uprostite, samo trenutek. A se lahko na ta študij vpišem tudi, če sem enega že zaključil? A res se da? Kako? Za študij fizike sem se odločila zato, ker me od nekdaj zanima, kako deluje svet okoli nas. In če dovolj globoko pogledaš, je vse deluje na principih fizike. Torej, od najmanjših delcev do največjih struktur v vesolju vse to pokriva fizika in študij fizike ti omogoča res širok pregled nad to snovjo. Predvsem na prvi stopni neke osnove in potem na drugi stopni, kar te pa zanima, torej v mojem primeru astrofizika. Matematika in fizika sta mi šli vedno dobro od rok, poleg tega pa sem že od malih nog radoveden in me je vedno zanimalo, zakaj se v naravi nekaj zgodi in kakšne posledice to pusti za seboj. Zato sem se vpisal na študij fizike, kjer sem tekom študija prejel ogromno odgovorov na taka vprašanja. Izbira študija je sledila nekako naravno iz mojega zanimanja v srednji šoli, nekako so mi ležale naravoslovne smeri. Sicer je bila moja prva izbira matematika, nato sem se odločil rajši za fiziko po pogovorih in po informativnih dnevih, ker se mi je zdela malenkost preveč abstraktna in se mi zdi, da sem naredil pravo odločitev. Ravno ta struktura, da vendarle poteka pouk malo drugače, torej da imaš posebej predavanja, posebej vaje, torej, da imaš ponavadi dva različna predavatelja za predavanje osebe za vaje, potem, da vendarle je malo več samostojnega dela, kot recimo v srednjih šolah, torej, da se moraš sam učiti, noben te ne bo prisilil, torej, skoraj nič ni obvezno, na koncu je vse na tebi, da se sam učiš, da se sam usedeš. Sem se upisal brez kakšnega pričakovanja, kaj se bomo učili, vem, da me je to zanimalo, vedel sem, da je tudi precej matematike noter, kar mi je načeloma v tistih letih odgovarjalo. Treba je veliko truda vložiti v razumevanje tudi nekih matematičnih vsebin, katere na to kasneje uporabljamo pri samem študiju fizike. V večjem delu sem pričakovala, da bo tako. Malo je preskoka med osnovno srednjo šolo in fakulteto, predvsem kar se tiče matematičnih predmetov. Torej, da je vendarle malo drugače strukturiran pouk, ampak načeloma je študij tako sestavljen, da te počasi uvedejo v ta način študija, torej skozi prvi letnik in potem v drugem letniku je avtomatično že vse normalno. Katerakoli veja fizike, če se dovolj poglobiš, ne bo enostavna. Torej, tako nekako praktičen del, tako uporaba, recimo eksperimentalna fizika, zagotovo združuje toliko širokega znanja, da že zaradi širine ni enostavna. Teoretično, jaz ne morem nekaj preveč povedati, ker sem samo študent, ampak po mojih izkušnjah je vsaka smer po svoje zahtevna in tega se je treba zavedati. No. Ker se gre v podrobnosti, je cilj, da se neko zadevo razume in za razumevanje je potrebno precej dela. Velikega povpraševanja po fiziki ni le na raziskovalnem področju, ampak vse več tudi v industriji, tako da je zaposlitveni spekter zelo širok. Mene osebno najbolj zanima fizika atmosfere in pa meteorologija, tako da se v nadaljevanju vidim kot raziskovalec na tem področju. Bi pa omenil še to, da Fakulteta za matematiko in fiziko v Ljubljani sodeluje z večjim številom večjih raziskovalnih ustanov po celem svetu, tako da so karierne možnosti študentov fizike zelo velike in niso omejene le na našo fakulteto oziroma na samo Slovenijo. Za po študiju še nimam specifičnih idej, kaj bi počela. In mogoče je to dobra stvar študija fizike, da ti omogoča veliko opcij potem naprej v življenju. Torej, tudi, če končaš tudi fizike ali na prvi stopni in potem tudi na drugi stopni, ti to odpre vrata v veliko različnih karier. Ne nujno samo fizika, sploh ne nujno samo raziskovanje naprimer na inštitutu. Veliko ljudi dela v raznih podjetjih, kjer se zahteva torej razumevanje matematike ali pa fizike, recimo bančništvo ali pa karkoli z informatiko ali pa zavarovalništvo. Tako da osebno še nimam nobenih planov, ampak me pa ne skrbi, da bi našla potem službo v prihodnosti. Mislim, da študentu mora biti cilj osvojiti
snov z razumevanjem, torej da na koncu lahko reče, da snov razume. Sploh na začetku se morda zdi, da so nekatere stvari nepomembne, da jih lahko preskočimo, ampak je treba delati sproti, je treba predelati vsak korak, ker če kaj preskočiš, te lahko potem ogrizne v prihodnosti. Tako da dobre osnove se potrudite na začetku, pa več, ko delaš sproti, manj boš potem rabil delati, ko ti bo voda v grlo tekla. Hvala, da ste bili z nami. Vem, da je radovednost nalezljiva, zato upam, da smo jo vzbudili tudi v vas. Jaz sem nad Fakulteto za matematiko in fiziko iskreno navdušen, tako da se gotovo še kaj vidimo.